Dobar dan, danas sam tukaj s Kajo Grozina, živjo. Grozina, živjo. To sem zadaljši na rinu. Kukrat se ljudje zmotijo pri tvojem priimki, ki te napovedujejo na odr? Zelo velikrat, sploh v začetku so se zelo velikrat, enkrat se spomnim, da je prišla Lucija Čirovič in si je prav napisala Grozina, a ješ, znakci, ne. Jaz rečem, kdo ti je to rekel, pravo na Papič. Papič? On more vedeti, on bo že vedel, kak se naglasija, veš, mit. Kjer je bil to tvoj nastop? To? Ne vem, nimam pojma. Bil je nekaj open mic v Kopru, mislim, da. Tako da, nimam pojma. Tako bolj na začetku? Mislim, da bolj na začetku, ja. V slovenskem stand-upu in tudi v svetovnem stand-upu je procentualno dokaj malo žensk. A imate že kak klan, da bi kje nabildale zdaj bazo tle v Sloveniji? Jaz si ful želim, da bi do tega prišlo. Tudi se mi zdi, da se ful veliko tem govori, ženske v stand-upu, in pol. Ampak jaz se nisem nikoli kot ženske v stand-upu počutila zaradi tega prikrajšano. Še prej sem dobila mogoče zaradi tega kakšen nastop več, ker so bili tako, dajmo še eno žensko, veš, mislim, nekaj veliko izbere, tako da. Ampak je pa res, da je pa še vsem publika tista, ki če pride gor tip, da reče, stari, zanič mi ga ne fafala, se bo cela dvorana smejala. Če pridem gor jaz in rečem, stari, zanič mi ga ne fafala, bo vsi tako, stari, kako ona govori, je to ful ni damsko, to ful ni damsko, da ti poveš na odru, da fafaš. A veš, mislim, in imamo še malo te meje, ženske, moški, pa kjera fora je cool, pa kaj je cool, da ženska reče, a je preveč čeklej, a je to premalo damsko, je to... Ne vem, še zmer je to, no, malenkost, ampak nisem pa nikoli, mislim, je žal, da ni toliko žensk v stand-upu, definitivno bi mi bilo cool imeti kakšno kolegico več tudi, ker sem skozi temi fucking tipi, ne, sej, meni je zakon, res, ampak jaz mislim, da je to vse z razlogom, no, mogoče, ker je že ta... A veš, miselnost je taka, da je humor neka domena moških, ne, in smo pri ženskah, se mi zdi mogoče vedno malo tako, a bo smešena, ne bo smešena. Ampak pol itak, če je material dober, publika sprejme, a veš, publika sprejme. So kdaj kaki taki, ki so tako malo, kva je rekla, veš, tako fuck, a zato so žensko spodob, a? Ampak se bolj navadeš, meni je super in nisem bila nikoli zaradi tega prikrajšena, no, je pa res, da nas je pa dost malo. Če se spomnim srednješolskih let, tam je bilo veliko kolegic, kakor so pač se skozi smejale, ne, in tudi zdaj, če opazujemo, ok, zdaj trenutno je dež, ampak če bi bila tle ženska družba, bi se smejale, ne, tako da ženske imate definitivno zelo razvit humor. Ja, itak, mislim, vse ga imajo tipi tudi, a veš, tle sploh jaz ne vem, zakaj se moramo pogovarjati, kdo ima bolj, kdo ima manj, pač sej, odvisno od človeka, a veš, ni spol zdaj garancija za humor, definitivno ne, a veš, mislim, itak, tako da ja. Ti je bila kaka vzornica iz tujine ali pa Slovenije, tako preden si začela? Bi rekla, ne. Niti ne, jaz sem ful več gledala, zdaj se bo to spet ful čudem slišala, ampak jaz sem ful več gledala slovenskih komikov in tujih komikov, seveda. Jaz sem, mislim tako, no, jaz kadarkoli sem bila slabe volje in tako, jaz sem šla pogledati na YouTube, ne vem, stand-up. Perica Jarkovič mi je bil takrat skozi mojo srednjo šolo tako res vrh. Pregledala sem vse, kaj sem lahko dobila. Od teh posnetkov in potem sem se tudi prijavila k njem na te stand-up delavnice, ne. In sem bila tako, itak ne bom v lajfu tega delala, ampak saj da spoznam Perico, pizdaj. In pol me je ful povlekel noter, no, pa takrat se spomnim, da je tudi Bergan že začel mečken bolj v medije. Mečken več je bil v medijih že, no, in mi je bil tudi tako, fa, kako dober. Vida Valiča sem recimo tudi ful spremljala, Tina Vodopivca, no. Od ženskih komičark se mi zdi pa, da sem, mi je bila takrat ful zanimiva Martina Ipša, Lucija Čirovič, tudi itak. Tako da ja, no, nisem pa nikoli tako, da bi rekla, kva bi jaz, da bi bila ona. Bolj za kakšno pevko prej, a veš. A si nastopila v kakem bendu?
Hvala Bogu ne, sem pa igrala do svojega 13. leta citre in to zelo dobro. Znala sem vse, tudi Severino. Res sem rastorila na citrah majke mi in pol sem vršila v puberteto in sem bila tako, to ful ni cool inštrument. Jaz bi ful bobne kitaro, a veš, in pol je to vse zamrl. Tako da nisem, posluha nimam za petje, čeprav si sem imela včasih neko željo, da bi postala pevka, ampak hvala Bogu se to ne bo najbrž nikoli uresničilo, tako da je. Nikoli ne veš, kaj še čas prinese, ampak si probala kdaj kitaro igrati? Citre so tam podobne, tudi kitarske, ne? Ja, itak, sem probala kitaro igrati. Ni podoben citra, veš, kaj citra imaš na mizi, kitaro imaš tako. Ampak mogoče mi je malo žal včasih, a veš, mislim, s citrem se res človek, mislim, res je tak inštrument, kaj ga ne igra glih vsak, pa če ga obvladaš, je to ful dobro, no. Ampak takrat mi je bilo tako, a veš, si v neki puberteti, si tako, pizda, cool bandi ne igrajo citer, a veš, in sem pol pač nehala, ne. Čaki, kaj je že tale, a nima Vlado Kreslin neke citre noter, ali ima on čembalo, ali kaj je že tist? Nimam pojma, majke mi, doba ne vem. Drugač, uno kitara, kakor jo imaš tako na mis lahko, imajo Pink Floydi tudi, tako da mora biti, zdaj pogledati. A kjero muziko kje poslušaš? Drugač, izredno spoštovanje imam do slovenskega benda Siddharta in do gospoda Tomija Megliča. Kot do človeka, do pisca besedil mi je tako izreden. Drugač sem pa, jaz sem ful čustven človek, ne, in jaz ful poslušam, ne vem, Oliverja Dragojeviča, Džibonija, tudi Severina se včas najde. Ampak skušam to ful skrita, veš, ker sem tako, ne, rok, sam rok, no, rok, nobenih čustev, ne, ampak so pa pač toliko majde, ki mi zmer pač vzbudijo tako nekaj čustva, tako da je mega pizda. Če sem sama ali pa če sem v družbi, so to dve različne muzike. Mislim, rok ima ful čustv, da ter, ne, sam to, mislim, to sad razjokam komadi, se vemo. Si napisala kdaj kaj materijala na glasbo? Ne, to pa dejansko še nisem, ampak že zadnje čase sem že o tem razmišljala, ja, da bi mogoče kaj na glasbo napisala, ali pa da bi mogoče celo napisala kak komad, ne. Sam ne vem, bomo videli. Komad ima drugač ful bolj preprosto strukturo kot stand-up, pač neko, ni treba tako ful komplicirati. Tako da lahko greva pa na to, kako pišeš pa stand-up material? Stand-up material pišem zelo počasi. Ne, na začetku sem bila ful pridna. Res, ful, ja, in bilo to. Pol pa enostavno se to nekak, se mi zdi, ful nimam te rutine. Edina rutina, ki imam jaz v dnevu, je to, da vstanem. Druga ni nič tako, da bi rekla, ok, to pa počnem vsak dan, ne. In sem glede tega mogoče mečkem premal pridna, no. Drugač pa ja, pač, ker so neke ideje, ker so neke stvari zgodijo, tudi ker sem s kako frendico na kavi in mi ona pove, pizda, zanič mi je ti preku, to in to, in se tako, fuck, to je tako smešno, zna, to vstem, da mi pa so vsi tako, pa doj, fuck off, noč ti več ne povem. Pa se zamenaš Marko s Petrom. Ja, sej jaz. Ali pa Petro. Ampak ima folk me ta občutek, tudi kaj jaz recimo rečem, moje babi, je ona pripričana v to, da zdaj, ker vsi vejo, kdo je ona, veš. Se tako, ti si v meni govorila, noben ne ve, kdo si ti, veš, ne poznajate, folk se ne ukvarja s tem, ne zanima jih zares, ne. Tako da ja, pišem zelo počasi, moram se večkrat več s tem začeti ukvarjati. Sama sebi grem že na živce, glede tega materijala. Ampak v bistvu ni tako, da nimam idej, sem pač ne spravim se, no. Se mi zdi, da se ne spravim dost krat, pisem gremo večkrat, tako da. Pišeš na papir, računalnik, telefon, diktafon? Večinoma na telefon. Ker se spravim, ono zares materijal napisati, pa ga tako zglanca in pač na računalnik itak. Ampak neke alineje in to si pa vedno na telefon napišem, no, tako da sem. Ampak pa si pa tako, a veš, prijaš domov in si tako, Joška, fuck, kva je bilo že to, a veš, se ne spomnim zgodbe, tako da zdaj sem se tudi tega odvadila, ono, da se res napiše cel stavk, ne samo alineje, ker je tako ena beseda in pol ne vem, za kva se gre, a veš, mislim, tako da to, no. A kdaj improviziraš na odru? Ja, tudi improviziram na odru velikrat. Enkrat sem imela zelo katastrofalen nastop, ki ga v življenju ne bom pozabila. In sicer v kampusu smo imeli
tole, delali smo tematsko predstavo, večerna šola. In sem pozabila material. Prišla sem gor in sem pozabila material in sem bila tako... a ni fajn? Dober večer. In se sorry, nekrat me je en friend prišel presenetiti na ta nastop. Bilo je katastrofa, malo sem pa starega, malo sem se spomnila tega materiala, se prav grozen, grozen, res. Mene je bilo sram. Jaz sem prišla v backstage in sem bila tako, jaz hočem mi domov, stari. In je prišel en friend me presenetiti na ta nastop in... A veš, kaj so prijatelji, ne? Ne more ti reči v faco in je rekel... Čau. Sem rekel, o, ej, kaj pa ti tle? On mi prišel sem te malo pogledal, jaz boljš da ne bi. Boljš da ne bi. Je rekel, ne, sej, pač za en kurec je bilo. Je rekel, ne, mislim, da je fucking priznaj za en kurec. Je rekel, pa ni bilo pač tako, videl sem že kak boljši nastop, ja, ampak fucking shit za kurec je bilo. Je rekel, ja, bilo je za kurec, da. A ti je bila to dodatna motivacija za nadaljne delo? Jaz sem imela ful velik slabih nastopov, mislim, tudi če zdaj bom najbrž imela kaga, tudi mogoče nisem vedno pri stvari, pa tako naprej. Malokrat sem zadovoljna s tem, kar dam na odru. Malokrat rečem, ono, ok, to je bilo res cool. Včasih me je pol to ful neko depresijo spravila in sem bila tako, fuck, jaz se brukam tle. Folku grem na živce, sebi grem na živce, s tem, veš, ampak pa se mi zdi, da je pač to nek del vsega, no, ka pač moraš dati tudi te pizdarije čez, no, pač je bi ga. Če bi dala recimo kak na svet mlademu komiku ali pa komičarki, definitivno je vztrajnost, pa. Ja, tudi jaz sem mlada komičarka, še vedno, mlada, tako da, ja, jaz mislim, da vztrajnost, ja, pač, da ne nehaš, da si rečeš, ok, bilo je katastrofa, pač je bi ga, bo drugič boljš, ali pa ne bo, bomo videli, mogoče pa nisem za to, mogoče sem, bomo videli, pač. Ampak se mi zdi, da če to delaš rad, meni se zdi, da je stand-up ena odlična, meni osebno ena taka psihoterapija, ker priješ gor, se delaš norce iz vsega, iz sebe, pač ono, pohodeš se stokrat, zato da te drugi ne preja, veš, oni se smejijo temu in ti prideš domov in si tako, jaz sem to cool, ampak je tok bad, stari. ampak se prepucaš pa se, ja, veš, In meni velikrat, Gašper recimo, me dost osebno pa to pozna, Bergant, pa velikrat reče, dej to vse, dej na odr. Ko boš pripravljena, to, kar se ti dogaja, ko boš pripravljena, se tako, fuck, folk bo pobegnil, stari, ja, veš, mislim. Ampak meni osebno je pač ful fajn nastopati, jaz sem ful rada nastopam, tudi, pač ne vem, tudi na open micih, kjerkol, pač rada sem na odru, no, to je to, pač. Poveva, kaj je open mic, tle ljudje morbiti ne vejo, ker, pač, kaj je open mic? Open mic je sprobavanje novega materiala, če ga imaš, ne? Če ga nimaš, sprobavaš starega. Še enkrat. Ne, ampak ja, pač napišeš neke nove joke, hočeš jih sprobati in tako. Greš pač parkrat gor, parkrat poveš nek joke in vidiš, ali gre čez, ali pač ne gre čez, ne. Super, se pravi, mladi komiki se prijavijo na open mic in to je to. Ja, se prijavijo na open mic in grejo pač probati. Kolikrat prepišeš joke, če nadela tako, kot si ga zamislila? Jaz sem ful tako, da ne velikrat. Jaz ga ne velikrat prepišem, ampak pač ga dam sem ven. Ali škaj sem tako, to ne gre če jaz, kaj. Ni smešen, meni je, ampak ni druge, me bi ga moramo tudi malo na druge gledati. Nismo zato, da se pucamo, da se kdo smeji. To je kar dobro. Prej si rekla, da si mlada komičarka, mlada Nada. Koliko časa že nastopaš? Dve leti, se pravim, začela sem pri Perici na delavnicah, pa Admir Baltič je imel takrat tudi zraven. Bila sem tako čist brez nekih pričakovanj, sem se prej dosti z gledališčem sami ukvarjala, mene igra že od nekdaj ful zanimala, stand-up sem pa ful rada gledala. In pokaj me enkrat to potegla noter, sem bila tako, fuck, meni je to carsko, zdaj. Ampak ta zdaj še kar traja in mi je še kar carsko in pač zdaj te dve leti, no, kar je v bistvu tako, še vse en dost malo, dve leti, nega nastopanja in tako v stand-upu. A uporabljaš kake joke iz svojih začetkov? Ja, seveda, uporabljam neke joke iz začetkov, se pravim, kar premalo pišem.
Mislim, res moram več pisati. Ja, ja, itak, pač neki je tist best of, a veš, kaj ga imaš, se pol sam nekak nadgrajuje, no, tako. Drugač pa itak, pač neke izkušnje imaš, ki se ti pač zgodijo, včasih greš kam in si tako, fuck, ne se nekaj zgodi, da damo stand-up, a veš, drugač gledaš na situacije, na svet in tako se mi zdi, ne vem. Če se meni zgodi nekaj smešnega ali pa sramotenega, sem vedno tako, to je toliko smešen, stari, to je toliko za stand-up, ne. In tudi recimo jaz, ki sem bila v tem šovu, ljubezen po domače, ne, je bilo tudi v bistvu tako, jaz sem v bistvu to ful, ne vem, gledala sem, bilo mi je ful za crken smešen, jaz se spomnim, ful nas je delal material na to že prej in pol sem bila tako, faj, kjer je debili, grejo sem noter in bo sem še jaz noter. In sem dobila neki material, v bistvu sem jaz sam napisal. tako da je tudi zabavna izkušnja, no, moram priznati. Pa na prepoznavnosti si tudi nekaj naredila, ne? Nekaj sem, še vsem pa se mi ne zdi to tak šov, ker bi v bistvu me, mislim, ja, folk te prepozna, definitivno, ni pa to zdaj, ne vem, neki, neka, ne vem kakšna prepoznavnost, ne. Pač, je bolj, kakor je bilo prej, ampak ni pa zdaj to neki wow, a veš. Še vsem je, ne, v tem šovu toliko enih ljudi, toliko enih lokacij, a veš, da si more folk ful velik ljudi zapomeniti, ne, in je malo težko. Ja, razen, če si pustila pečat, se ti zdi, da si pustila pečat pri te oddaji? Jaz mislim, da niti ne nega, ne vem kakšnega pečata, pač bila sem tam, jaz mislim, da se je malo videl, da sem malo tako, ej, ful, ki mene res ta tip ne zanima. Ampak jaz sem se, ne, dejansko sem se imela ful dobro, ne bi rekla, da sem pustila nek huge pečat tam, sploh ne. Bilo mi je dober, se mi pa tudi zdi, da je pač ta neka promocija in to, ki jo greš ti iskati v nek šov in tako naprej, pol minljiva, ne. In vedno je ta riziko, veš, lahko izpadem debil, lahko izpadem fucking debil in mojih dobrih jokov sploh niso dal noter, tako ne. Imaš pa nov material za to? Ja, imam pa nov material, ki ga noben ne bo poslušal. Ja, pa se publika usledi, se rada smej. Daj povej, a pišeš joke po enovrstičnicah ali zgodbe pa pol nekako formiraš to v en bit? Ej, oboje delam. Na začetku sem bila ful bolj na te enovrstičnice, potem sem pa ugotovila, da se je ful težko toliko enovrstičen zapomenti. In bo sem tako, fak, to zgodbe. Zgodbe so ful bolj cool, tak da je. Koliko zgodb poveš recimo ene 15-minutnem nastopu? Po moje ene 3-4. Kako pa se staviš ta set? Pa tako, nekak po feelingu, tako se mi zdi, prvo malo povem tako vse, neke svoje osebne izkušnje, kar se mi, ne vem, trenutno dogaja v življenju, kaj mi gre na živce, večinoma govorim o tem, kaj mi gre na živce, in pol pač valjda, greš na neke zgodbe, ki so se ti zgodile in so res tako, fuck, stari, to je tako, da greš na kavo s friendom, da si to posluši to, stari, je, mislim. In friendi so pol na komence, če je bilo pol tega res, stari. Ne. Koliko pretiravaš v teh svojih bitih oziroma zgodbah? Se trudim čim manj, zato ker se mi zdi, da če si iskren pa to, oziroma če nisi iskren, da publika to začuti. Definitivno je pa treba včas malo neko zgodbo začinati, zato da je bolj zanimiva, da je bolj zabavna, da je smešna dejansko. Ne. Jaz mislim, da se da iz marsikera zgodbe narediti res eno tako zelo zabavno stvar. No. Koliko materijala si pripravila recimo zdaj v teh dveh letih? Materijala sem pripravila, kaj pa vem, po moje, če bi dala zdaj vse skupaj, pa ne moram reči, da je vse to kvaliteten material, bi po moje bilo za kakšno uro, ampak vse pravim, to je med tem materialom je material, ki ga je treba dodelati na polno, ki je treba ga še ful preurediti in tako naprej. Tako da ja, ful premalo pišem, res premalo pišem. Koliko pa kaj nastopaš? Nastopam. To, kolikor me povabijo. To, kolikor imam nastopal. Enkrat na mesec, enkrat na teden, enkrat na dan? Enkrat na dan, kadar imam nastop.
Ne, dejansko ne štejem, ampak tako ene, tri, štiri na mesec zihar imam. No. Včasih več, včasih manj. Dostkrat grem na te, ful grem rada na te glasbene prireditve. Včasih me povabijo na te dobrodelne koncerte. In potem sem ful tako, fuck, Slavko Ivančič, veš, Helena Blagne, tako in malo več, se pravi, hotla sem biti pevka, ne, in, in mi je to ful fajn. Ne, dejansko jaz mislim, da v teh dveh letih nisem niti enem nastopu rekel ne. Nisem, tudi tunim najbolj bednim, tudi tistim, ki, tudi v domu z upokojencem sem nastopila, tudi v srednjih, osnovnih šolah, tudi na privatkah, ki je bil folk pijan, zacrkant. Tudi na kakšni poroki, sem že bila vesel enkrat na eni poroki, ki je bila nemško-slovenska in sem govorila stand-up in ga je model zraven meje, ne, je vsak stavek prevajal nemščino in prvo so se smejali Slovenci in pol Nemci in sem bila tako hudo, ful dober. Govoriš še kak drug jezik poleg slovenščine? Ja, znam hrvaško, pa srbsko, posansko, angleško, ja, ja, ostalo pa sem katastrofa, tudi kar se nemščine tiče. Stari, jaz ne vem, kaj v njim rekel, res, mislim, ne vem. Lahko pa dejim jo svoje što se pravo. Lahko da je on tudi komik, je bi ga. Dobro, to je kar zanimiv nastop. Si kdaj razmišljala, da bi nastopala recimo na hrvaškem tudi? Sem, ampak v bistvu jaz že tle, ko sem začela v Sloveniji, sem malo s tem ukvarjati, sem bila tako, ok, zdaj konc delavnic, kaj pa zdaj? A veš, kam pa se gre to nastopati, kako pa pač prideš do nekaj, a veš, ti si bila tako, jaz sem bila tako, ej, kaj pa pol moram narediti, mislim. In tudi za tujino se mi zdi tako, jaz mislim, da nisem še na tem nivoju, da bi lahko rekla, ok, zdaj pa moj material tako dober, da ga lahko prevedem in bo še zmer dober, ne. Nisem razmišljala v Hrvaški, šla bi enkrat probati nastopati marsikam, tudi na Hrvaško, kam dlje v tujino, definitivno, ampak ko pridem do neke točke, no, ne bi zdaj rada tam še tuje države razočarala, ve. Dost Slovenija, svoje starše in tako. The best. Material, pardon. To nam van rezo. Tu jeziki, se pravi, ta enouren material, če bi ga recimo dala lahko eno celoto, koliko časa bi recimo bil en ta nastop oziroma ta set, koliko časa bi trajal? Če bi dala ta material skup? Ja, recimo, da vzame Santa Bolž dele tist, kar dela, ne? Koliko napišeš v dveh letih? Ne vem, napišeš dost, ampak koliko je pa od tega kvalitetnega pa smešnega, pa koliko to preoblikuješ, je pa odvisno vsega posameznika. Imaš komike, ki so ful pridni, ki ful delajo, ki imajo ful navado pisati vsak dan skos, ne vem, pač, ki sem jaz tako, fuck, stari, da bi jaz imela to, a veš, mislim, pa ne, da nimam ideje, pač enostavno nimam tega zid slederja, mogoče, no. Ampak majke mi je danes sem spravila pisati, majke mi prosim, leka prijatelj. Dejansko ne vem, koliko bi bilo vse skupaj, še to ne vem. Ne, koliko imaš recimo najdaljši nastop, ne? Najdaljši nastop, jaz v bistvu vedno nastopam, ker nas je pač več komikov in takrat imam ponovati ene 20 do 25, 15 minut, odvisen, koliko pač se zmenimo, da ima kdo. Tako da ja, mislim, jaz nisem nikoli nastopala, ne vem, 45 minut, tudi nisem imela, ne vem, neke te priložnosti, tudi mislim, da nisem še toliko kvalitetna, da bi lahko zdaj, ne vem, naredila eno uro ali pa 45 minut. Lahko bi, če bi mi kdo pomagal, ne, če bi rekel, ej, stara, dejma tole, zdaj se vsedati, pa to napisati, pa ne vem, a bi ti naredila, ne vem, 45 minut, kakorkoli že, ampak sama pa dvomim, da sem že sposobna, no. Plus tega, eno uro govoriti, publika te mora res imeti rada in moraš biti res, se mi zdi, pač mogoče malenkost bolj prepoznaven, kakor sem jaz na tej točki, no. No, pa si šele dve leti in že tukaj ful nastopaš, ne. Ja, zdaj sem pa zgovoril, če ni hotel sem to vprašati. Ful dobro vprašanje, ko sem ga seveda pozabil. Tudi to na to stane. A, točno, to ja, to sva pregovorila.
po končanih delavnicah si rekla, o, ko pa zdaj. Se pravi, če to recimo nek mlad komik, komičarka posluša, ko pa zdaj. Ja, jaz se spomnim tega, ko smo imeli končane delavnice, je imel potem Admir Baltič, ki je imel tisto svoje društvo, oziroma mislim, da ga še ima, prek kjerga so v bistvu delavnice potekale, je imel pa še par teh mini workshopov, a veš. Ne vem, pa sta prša Tuški, pa Tin, pa je prišel Vid Valič in ga je prišel Vid Valič, sem bila jaz tako, fuck, Vid Valič je, oh my god. Veš, jaz sem bila ful fenica teh ljudi, res, meni je bilo tako bolano njih srečati, videti to živo, fuck, obstajajo, to so ljudje, fucking shit, ne. In on je bil tako, a ima kdo kakšno vprašanje zdaj, pač ne, razlagal določene zadeve, in sem rekel, ja, jaz, pač kaj zdaj? A veš, kaj zdaj? Mi smo končali s temi delavnicami, mi smo pač en nastop, ok, greš na par open micom, kaj pa zdaj moram jaz narediti, da lahko pač nastopam, ne. In potem, je v bistvu on mene povabil, da naredim, ne vem, 10 minut, takrat v hotelu Union, mislim, da. Z tega nastopa zelo dobro spomnim, ker sem imela tako tremo bolj zaradi vida, kot zaradi publike. In sem bila tako, jaz sem imela ful težavo s tem, da sem vse ful zdradrala, ne. Drugač pa ja, jaz mislim, da je treba na začetku pol čim več nastopati, no. Sprav, vzeti vse, se prijavljati na te open mic-e, pol vem, da se, v bistvu za mlade komike se mi zdi, da je ful, da so v open mic-e ful dobri, ker pač poznaš ostale komike itak, pa ker, pa potem, ne vem, recimo na Lentu so vsako leto tudi te mlade nade in tako naprej in je ful dobro, no. Pa open mic-e so pa zdaj že, se mi zdi, da skoraj v vsakem kraju, no, ne vem, in je ful fajn in pol nastopot, pa pač, ne vem, določenim si cool, določenim pač nisi, jebi ga, tako life-o je, in tistim, ki si cool, te pač povabijo zram na nastope, gor, dol, če te ne, malo delaš naprej, pišeš nov material, probavaš, a veš, mislim, če si rad na odru, je to res, pač ustraješ, to je to, a veš. Hodo, vmes si rekla, da si na začetku zdrdrala material. Koliko pomembne so pauze za stand-up? Pauze je zelo, ampak jaz sem bila tako, jaz moram zdaj iti gor in to povedati. In jaz sem vršla gor in sem bila tako, živa, sem kaj, in sem bila tako, veš, sem daj mim, da ne zajem, da kje ne pozabim. In potem sem šla dol in sem bila tako, ej, je počas, a veš, počas. In potem še čas dobiš pač to, da se malo staveš v mes, da malo pogledaš publiko, da si malo tako, kaj imam zdaj, da pač valjda so pomembne pauze, zato da folk dojame joke, pa da se folk lahko smeji na joke, ne. Če si pa ti zdrdraš vse v materijale, pa tako, zanimivo, veš, ampak folk ni mogel dojeti, ne. Tudi jaz nisem mogel dojeti, a veš, mislim, ampak ja, valjda so pomembne pauze itak folk. Hodo. Setup, punchline, se držiš kaj teh pravil? Se trudim čim več držati teh pravil, sploh punchline, ja, itak. Včasih ja, včasih ne, ampak v učini primerih gre ja. Se pravi, mlademu komiku oziroma komičarki bi predlagala, ne piše material tudi s punchline-i? Ja, itak. Tudi jaz sem mlada komičarka in jaz se trudim pisati s punchline-i. Mislim, ker če ni punchline-o, po moje je to... A jaz mislim, jaz sem včasih tako, mene včasih kak friend ful zabava in je tako, kaj je, to je zanimiva zgodba. Kaj nekaj manjka in so tako, kaj, fore. In so tako, punchline, ok, vredno. Mislim, stand-up so načelo bo šale. Ja, a te res. Daj mi povej, kako vidiš razliko med vicom in šalo? Jaz mislim, da je vic nekaj, kar nekje prebereš in pol poveš naprej. Gre za neko zgodbo, ki je dost nerealna, o blondinkah in tako. Ne, da niso res glupe, ne. Šala je pa nekaj, kar pač enostavno pride spontano iz človeka, ki pride tako, pač nekaj rečeš, nekaj se zgodi in pač rata dober joke, ne, tako. Super. Tukaj se trudimo tudi malo sloveniti ta slovar stand-upa, pač vsi izrazi so v angleščini. A bi kjergakoli izmed izrazov, ki jih poznamo v angleščini, a ti jih naštevim ali, pač vse veš, vse tam pač, da. A bi kjer ga lahko najdela kak ustrezen slovenski prevod? Joke, šala, recimo. Ne vem. Kako bi lahko rekla setup?
Nimam pojma, kak bi ti rekel? Zato jaz sprašujem ljudi, ker ne vem. Jaz tudi ne vem. Da ves, bom vprašal pižamo, če ga kdaj srečam. Za zaključek pa, mislim, se ne treba še zaključvati, ampak kak imaš kaj ambicije zdaj za prihodnost? V bistvu, jaz si želim sam nastopati. Jaz si ful želim nastopati, pisati, kamarkoli me to pripele, bi si pač ful želela ostati v komediji, kolikor dolg bom pač lahko, kolikor dolg pač imela možnost za neke nastope, bom pač nastopala. Sej pravim, ful sem rada na odru, ful rada... Jaz mislim, da imamo vsi tako neke težave za premleta, veš, in pa smo tako, fak, mene posluša zelo 200 folka, sam da povem. in si pač želim čim več nastopati, čim več ljudi spoznati, čim več iz tega narediti, ampak nisem pa zdaj tako, da bi rekla, fak, naredila bom 3 solo šove in vsi bojo ful dobro prodajani in tako naprej, ker se mi zdi, da še vse en, tle ne moreš, mislim, ti mora nekdo pomagati, moraš se imeti na nekoga za obrn, da se ti pač res, da je pač stvar kvalitetna, kaj jo narediš, a ne. Tako da ja, vse, kar si želim, kar se tiče stand-upa, je nastopati, pisati zase, za druge, kakorkoli, ker je pač to res stvar, ki bi jo pač ful rada počela, no. Super, a so te povabili že v kak tim za pisanje za pač druge oddaje? Ja, sem bila v parih, bilo mi je cool, tudi sama pišem dosti teh gledaliških scenarijev in teh zadev, ful rada pišem že od nekdaj, nekoč bi rada bila pisateljca in Rok Bohinc mi enkrat rekel, da sem mlada desa muk, tako da, po moje je mišljeno tako, glede vizualnosti, ali ne, zepam se, ampak... Mladinske tekste imaš ful rada, narbaš, ne? Ja, itak top. Ne. Ne, si želim ful pisati. Ja, sem tudi pisala za par oddaj, po kakšne scenarije, pa tako naprej, ampak je bilo to tako zanimiva izkušnja, no. Bi še, čim več. Kje te pa ljudje lahko najdejo? Tako na socialnih omrežjih ali uživo? Mislim, uživo bi lahko tudi povezano s to, pa to gre jutri ven, narbaš po jutri še ne, ampak ja, socialno omrežje čez 2 let, če kdo to gledal, ne? Zelo najprej 16. avgusta sem v Litiji, potem sem enkrat avgusta tudi nekje, ampak in pa imam nekje, ne vem, zanič me je klicu Gašper in rekel, piš, in nisem imela beležke sabo, tako da ne vem. Gašper ve. Tako da ja, v bistvu, jaz kar bluzim v nekaj, ne. Ma super si. Ne poveš v social, kje te ljudje najdejo? Ja, najdete me v bistvu na Facebooku, sem Kaja Grozina, na Instagramu sem tudi Kaja Grozina. Imam na Facebooku tudi svojo stran, ki jo ful prema objavljam na njo, ki se tudi reče Kaja Grozina. Imam tudi Snapchat, Kaja Grozina, telefon, Kaja... Ne bom. Valjda, da. A imaš MySpace slučajno? Ne, nimam, a bi mogla... Imam Tinder. Imam pa Tinder, stari, to pa imam. Če me kdo hoče najdeti, ne, sej kur, če me kdo hoče najdeti, sem tudi tam, ja, Snapchat. Ok, ne, to je to. Ok, super. Kajo najdete na odrih po celi Sloveniji, na Tinderju in na Facebooku. Ne, na Tinderju. Kaja, hvala, se vidimo, čau. Hvala tebi, čau.